Z nami v studiu je gospod Robert Terčelj iz družbe Farmedika. Tokrat bomo govorili o suhih, pekočih in utrujenih očeh. Predstavili vam bomo nove Foglove kapljice, ki vsebujejo smetliko, znano rastlino za lajšanje očesnih težav. Suhe, pekoče in utrujene oči so neprijetna težava. Kateri so zdaj ti osnovni razlogi, da oči postanejo suhe? Ja, razlogov je več. Največkrat gre lahko za nekoliko spremenjeno sestavo solz, kjer ni te lipidne strukture pravilne in zato hitreje izhlapevajo. Lahko jih je tudi manj. To pa kombiniramo običajno z drugimi stvarmi, ki pripomorejo k zaznavanju težav suhega očesa, recimo gledanje v zaslon. Sprav tiste gledalci, ki naj gledajo, če gledajo predolgo v zaslon, seveda potem manj mežikamo. To je čisto naravno dano. Uporaba računalnikov, tabličnih računalnikov, vse to privede k temu, potem več seveda izpostavljenosti suhemu zraku v segretih prostorih ali pa klimatiziranih prostorih poleti. Lahko gre za stranske učinke zdravil. Lahko gre za hormonske težave in spremembe v tem. In to seveda pripelje do tega, da imamo več tega občutka suhih, utrujenih, pekočih oči. Kako pa zdaj mi vemo, da imamo suhe oči, da ne gre za kako drugo težavo? No, dejansko gre za simptome, ki se lahko pokrivajo tudi z alergijskim odzivom našega organizma. Tako da suhost oči se načeloma pozna s tem, da čutimo bolj drgnjenje vek po očesu, čutimo, kot da bi imeli pesek v očeh, tak pekoč, neprijeten, srbeč občutek je lahko. Kar je mogoče paradoksalno, se sliši v času, ko imamo bolj suho oko, lahko celo oko skuša kompenzirati to situacijo in se prekomerno solzi. Vendarle pa gre za spremenjeno strukturo solz in te hitreje izhlapevajo, kar se tega tiče, ne moremo doseči tega pravega učinka. Skratka, več solz lahko pomeni tudi dejansko v ozadju več suhega očesa. Foglove kapljice so zdaj nov pripomoček v slovenskih lekarnah. Za kakšne kapljice gre? No, Foglove kapljice vsebujejo dve znani učinkovini, hialuronsko kislino in pa smetliko, ki imamo tudi za nama na tem videozaslonu. Gre za zelo znano rastlino, ki se uporablja mnogokrat tradicionalno v pripravkih za lajšanje težav z očesom. V bistvu pa gre za kombinacijo, ki nam nekoliko odpravlja te težave s suhimi, pekočimi, utrujenimi očmi. Za koliko časa jemanja zadošča eno pakiranje oziroma kakšen bo posamezen odmerek? No, eno pakiranje v kapljicah zadošča za več kot 30 dni neprekinjene uporabe, čeprav če prekinemo, lahko celo 90 dni uporabljamo isti vsebnik, je brez konzervansa in primeren za tiste, ki nosijo tudi kontaktne leče. Drugače pa je odmerek zelo enostaven, 3 do 5krat dnevno po eno kapljico v vsako oko, kar nam ta inovativni vsebnik res omogoča. Za več informacij o novih Foglovih kapljicah za oči lahko pokličete na telefon 01 524 02 16. Prejeli boste tudi brezplačno zloženko.